Najmanj čestitke za tole peto zmago v sezoni. Veliko več je bilo treba vložiti truda zaradi se mi zdi nepravilnega pristopa na začetku tekme. No, nič novega pri nas, to se vredno dogaja, tudi igramo slabše na domačem terenu kot po gosteh zaenkrat. Mislim, da kljub temu, da se mi pozarjali, da smo pripravljali, mislim, da nismo okoli tekme tako kot treba. Potem smo se resnično potrudili, funkcionirali celo razlike in zopet se ustavili. Na koncu smo le uveljavili kvalitetu, zmagali brez večjih težav. Dve točke sa dve točki, ne bom već veliko se kvara s to tekmo, kaj ti v sredo odhajamo do Domžale, jer ne smemo dovoliti neko katastrofno. Vi ste od prvo vršene ekipi lige kot tretje vršene ekipa lige, torej veliki derbi v sredo. Ja, lepo se sliši z tega aspekta, ampak če smo čisto pošteni, oni so sigurno razred med nami. Tako smo mogoče bili razred od Škofje Loko, pa smo danas imeli veliko problemov. Upamo da bi možda mi pozročali tako države Heliosu kot Škofje Loko danas nam. Predvsem bo treba paziti na število zgubljenih žog, nekako poskušati narediti ravnotežo skoku in seveda postaviti nevarna sredstva za tri točke, ki jih ni malo na čelu s Krepeličem, tudi Čebularjem, ali pa tudi, ne moram pozabiti, centra Pašavića, ki je tudi mogoče celo najbolj natančen za tri točke. Se pravi, te tri prvine, če bomo uspeli nekako izrenačiti oziroma približati se, potem se lahko dajemo, da bomo naredili nek problem Heliosu, da ne bomo dovolj, da nas domače povozijo. Verjetno pa nekako podzavestni že razmišljate tudi o treh dvobojih proti podnarekovaji vaši rogaški, ki sledijo za Heliosom. No, resnično povem, da ne razmišljam o tem, bomo četrtka zjutraj definitivno, ampak me je izučilo, da vsaka naslednja tekma je pomembna in težka, pa če se to Škofja Loka partija ali pa kdorkoli, danes je to pokazalo, da če ni pravega pristopa, če ni prave igre, da ti lahko vsaka ekipa v ligi naredi probleme. Ne gre pozabiti, da je Maribor izgubil od partije, potem zmagal Laško in Slovana gosteh, torej vsaka zmaga šteje dve točke in od tekme do tekme se pripravljamo in gremo naprej.